A ne, če ne, pozdravljeni in dobrodošli v 33. pogovoru v okviru programa IDEA. Prosim, če se za začetek predstavite. Ja, lepo zdrav. Najprej lepa hvala za povabilo. Mislim, da je dobro, da se taki pogovori odvijajo in mogoče dajo neke nove informacije tudi nam, skladateljem, ne? Zdaj, jaz sem glasbenik, največkrat v vlogi ustvarjalca, seveda tudi poslušalca, ne? Pa zdaj sem imel tole, to ste mi dali, vi ste mi dali eno priložnost, da se jaz ozrem nazaj na svojo skladateljsko pot z ene take, bom rekel, ene take perspektive. In kar je prva stvar, kar me nekako preveva, je ena hvaležnost, ponižnost, da sem imel veliko večino svojih del slišati, jih mogoče celo snemati, imeti priložnost veliko priložnosti enih tesnih sodelovanj, konec koncev, da mi je bil dan ta dar in ta moč, da sem lahko te stvari zapisal. Mogoče še iz druge strani, ne, kar se premalokrat poudarja, da sem mogoče tudi hvaležen za neuspehe, za mogoče neke rešitve, ki jim tehnično nisem bil kos ali pa ki jih pač nisem uspel narediti, ne. In tiste so me mogoče še bolj utrdile, ne. In kar vidim zdaj tlele, kljub vsemu, vidim, da je vztrajanje tisto, kar je bistveno na tej poti skladatelja, ne. Tako da, če bi rekel, da bi se predstavil, kje se je začela moja pot, se je začela brez nobene družinske osnove o glasbi, ne, ampak a pa tudi, posledično tudi brez vedenja o glasbi. Zgolj neka fascinacija nad glasbenimi učinki. In ta želja po vedenju, recimo, zakaj je temu tako, me je vodila do akademije, do izvedb in še mogoče najpomembnejšega do sprevrnjenja. Zdaj bom rekel, zelo poenostavljeno rečeno, iskal sem bistveno v glasbi in prišel do bolj celostnega, širšega področja, ne zgolj profesionalnega, in to je vere. Toliko za začetek. Kako pa se to potem odraža v vaših delih? Ja, to se začenjajo zdaj zadnje čase. Mislim, da sem šel po tej poti, kjer me zelo zanima torej nabožna glasba oziroma moderna sakralna glasba, ki, bomo rekli, ima v njej vidim veliko svobodo, tako bom rekel. Ne vidim veliko svobodo. Zdaj je pa to seveda ena taka benediktinska praksa, ne. V resnici je nekaj utrinkov, ki bi lahko rekli, da so če sveti božji, neki nadnaravni, ampak predvsem je pa to trdo delo, neka disciplina, nek red. V tem vidim za enkrat odražanje te filozofije ali pa vere v mojih delih. Zdaj, pogosto se v okviru teh pogovorov pravzaprav s skladatelji pogovarjam o glasbi, ki je pisana, naprimer uglasbitev maše, a ne, je želja, ki jo ima veliko skladateljev. Veliko skladateljev dobi prošnjo ali pa povabilo, da napiše naprimer skladbo za poroko cerkveno ali pa skladbo za en del obreda ali pa, ne vem, zadnjič sem govorila s skladateljem, ki je dobil prošnjo, da napiše skladbo za posvetitev sestre v red in tako naprej. Ampak si predstavljam, da je bistveno drugače pisati takšno glasbo kot, torej kot, ko si tudi sam verujoč v tem smislu, a ne, ko izhajaš iz znotraj, torej ko ne prihajaš noter kot skladatelj, ki bo zdaj pač napisal neko delo za to priložnost, ampak ko je to želja, ki odnotraj izhaja, če pravilno razumem. Ja, v resnici je to tisto glavno vodilo, ne? Zdaj, to ne pomeni, da jaz ne bi pisal ostalih stvari. Jaz pustim odprte roke, da pišem
zelo široko zasnovane, zasnovane vsebine. Ja. Pa vendar vidim recimo v tem obdobju, kjer sem zdaj, eno smiselnost, recimo, če je to vokalna glasba, da govorimo o motetih, ja, vidim tam eno veliko zakladnico. Če grem samo v recimo, mene je recimo na akademiji za glasbo zelo fasciniral gregorijanski koral in to so recimo mogoče pol temelji za to. Ne? Najprej sem spet fascinacija nad tem, zakaj je temu tako in potem študij tega. In študij tega ni možen potem v polnosti ga izvesti, brez tega, da vidiš to teološko komponento. In potem sem gotovo hkrati z študiranjem recimo starih in sodobnih, rekel, sakralnih del, ja, hkrati pride tlele recimo informiranje oziroma nenehno branje in raziskovanje o teoloških vodah, ne vem, spravo, na primer, branje nekih cerkvenih očetov. Ne. Zdaj, to je zelo povezano eno z drugo, ponavad pa se zdaj v praksi izraža tako, da imam željo recimo napisati kar nekaj latinskih motetov, ne, spravo, sključno iz tega vira gregorijanskega korala, do recimo nekih dosti bolj svobodnih in dosti bolj modernih. Pred kratkim sem napisal eno fanfaro za simfonični orkester, ki sem si vzel sam temo iz svetopisanskega odseka. Ne, in sem jo poskušal dati v čisto en tak sodoben kontekst. Ja. Kaj pa je pomembno pri pisanju skladbe, ki je namenjena izvedbi v okviru, naprimer, bogoslužja ali pa nekega drugega obreda, torej, ki ni namenjena koncertni izvedbi samostojno, ampak ki ima neko funkcijo znotraj nekega večjega dogodka, ne, ki ni koncerten dogodek primarno. Kako se to razlikuje od pisanja, naprimer, komorne skladbe, naprimer, za godalni kvartet, ne, ki sem jo poslušala vašo? Jaz sem se šel malo bolj informirati strani, kaj uči cerkev, kakšni so cerkveni dokumenti oziroma cerkveni odloki glede cerkvene glasbe in so razne, najbolj znanje moto proprio trale sole četudini, potem pa je tudi ena instrukcija De musica sacra iz leta 1958, kjer so to zelo jasni pogoji, kakšna mora biti glasba, tudi lepo razvrsti, se pravi, gregorijanski koral, sveta polifonija, nabožna glasba, ljudsko petje, moderna sakralna glasba. Ja, in vse imajo zdaj neke, bom rekel, neke sugestije, na kakšen način mora biti glasba pisana, da se bo poslušalska po vstopu v cerkev ne bo osredotočil na nič drugega, ampak zgolj na liturgijo in molitev. Zdaj, tlele je mogoče mal zanimivo, ker tisto, kar berem, je mal ni v skladju s tem, kar imamo zdaj v cerkvah, ker imamo en tak, bomo rekli, dosti glasbeno. Bom se kar upal trditi eno nezanimanje iz strani cerkve in imamo en velik udor, recimo, tega protestantskega toka, ki je bolj osnovan na popularni glasbi. Ne, dosti bolj osnovan na tej struji in to mislim, da sta zelo ločeni zadevi. Mislim, da tisti cerkveni odloki tega ne bi nič najbolj podpirali, ker slik zaradi tega so jih naredili, da ne bi prišlo toliko svetnega, ne, iz tega sveta v tist prostor, ki je namenjen, se pravi, molitvi, daritvi in tako naprej. Zdaj, jaz imam idejo in sem že nekajkrat naredil eno skladbo, ki je lahko izvedena tako v okviru bogoslužja, kakor na koncertnem odru. Ja, da zadosti vsaj iz moje moralne perspektive vsem tem parametrom. Ne. Zdaj, kaj bi si želel je,
ene večje spodbude iz strani cerkve, pa kar vidim tlele recimo veliko možnosti. Recimo, to je ena jasna velika institucija in tle je zraven tudi ena taka politika, ki bi lahko, ki je skozi stoletja glasbo zelo podpirala. Ne? In vidim tle, da bi se lahko recimo ne, vzpostavil kakšen bolj profesionaliziran zbor, ne, ki bi pel na tedenski bazi, mogoče na tedenski bazi sodobne skladbe. Ne? In ja, toliko. Bova še razvila. Bova, ja. Pa bi rekli, da potem tudi vaše ostale skladbe, če začnemo pri zborovskem opusu, vsebujejo nekatere, recimo, principe motetov. Sprašujem zato, ker sem ta občutek dobila, recimo, pri poslušanju pri nekaterih skladbah, ki imajo, ali ki so bazirane na ljudskih pesmih, ali pa ki imajo poezijo, ne, torej pesniška besedila za osnovo. Ne, da so neposredno pisane na isti način, ali pa kakorkoli, samo da uporabijo kakšen princip, torej, da na momente iz tem izhajajo morda. Gotovo. Mislim, da je skoraj vsa glasba tudi, bom rekel, neka, ne vidim razlike v resnici med tem odnosom do ustvarjanja, a je to zdaj neko jasno večje delo, a je to eno zelo majhno delo, a pa celo delo za otroke. Ne, tukaj bi jaz rekel, da je jasno mogoče to res vodilo. Zdaj, na kakšen način jaz to prakticira, na kakšen način pride to dejansko do izraza, je pa stvar pol poglabljanja v sam določen projekt. Ne? Zdaj, ena ideja se mi je tle, je tako zanimiva, no, ki ima, se pravi, kar iščem jaz pred samim komponiranjem, je tista ideja nad samo skladbo. Ne, tista ideja, ki vodi, ta momentum, flow, ne vem. Ne. In sem poskušam razviti eno, sicer zelo zamudno tehniko, ampak ki je primerna, se mi zdi, zgolj iz, ja, jaz bi se drdu reči, zgolj izključno za sakralno glasbo. Potem gre za vokalno glasbo, zdaj dvakrat se mi uporabo, ja še razvijam tole tehniko. Ampak iščemo torej tisto, kar je več od besed, kar je tudi več od glasbe, neko sporočilo, neko pomen. In sicer z neko pazljivostjo, ponižnostjo in odgovornostjo, bi zdaj rekel. No in ta tehnika je, zdaj enkrat sem imenoval poliglotna tehnika, ampak to pomeni, da jaz iščem, imam recimo en tekst, pri mojem primeru je to šlo za Magnificat, ja? In sem poskušal isto idejo narediti v treh različnih jezikih. In sem videl, na kakšen način se ideja, seveda sem se spustil v jezik sam, v zvočne karakteristike jezika in kam je peljal pa ta momentum, ta glasbeni pretok. Ne? In potem, ko sem videl osnutke vseh treh, sem jih poskušal pa združiti v eno končno verzijo. Sicer je to zamudna tehnika, kot sem rekel, ampak sem se z njo veliko naučil, predvsem tega izčiščevanja, ki bi rekel, da je v resnici pri meni eno glavnih vodil, mislim, eno glavnih postopkov komponiranja, da, izčiščevanje. Torej bi rekel, da tudi od jezika, torej ne od pomena jezika, ampak od posameznega jezika in njegovih lastnosti, recimo, odvisno, kako se vglasbi neko delo. Torej, tukaj so že povsem najprej, a ne, najprej verjetno tehnične razlike, torej v enem jeziku ima ena beseda več zlogov kot v drugem, na primer, verjetno. Ja, ne greš v to, da bi sam podpisal tekst, drug spodaj pa pazil, da se na glasi ujemajo, ampak greš skupaj s tekstom. Ja? Seveda tisto vodilo je vedno enako, ampak zvočne rešitve pa pridejo vedno, se razlikujejo, tudi mogoče oblika bo malo drugačna. Ne? Zdaj, koliko si dovoliš pol iti stran od
koliko si obremenjen s tisto prejšnjo verzijo. Pak, mislim, ne bom rekel, da sem jo zdaj že mesijanovsko tako dodelal to tehniko, ampak jo bom še mogoče, ko bom uspel, bolj strukturiral, bolj sistematiziral. Kaj pa pri tem opažate kot specifične značilnosti latinščine, ki jih nimata, na primer, slovenščina ali pa angleščina? Predvidevam, da je latinščina eden od jezikov, ne? Posebej za te Ja. Jaz latinsko ne znam, z tega se nisem učil. Vidim pa v tem predvsem glasbeni jezik in jasno liturgičen jezik. Kar me najbolj fascinira pri latinščini je to, da deluje tako odmaknjeno. Ne? In zaradi tega, ker je odmaknjeno od tega sveta, ki se ne uporablja v praksi, je nekje jo imamo vse tam nekje odzad. Ne? In vedno je bila živa, vedno je bila prisotna, ampak se pač ni več uporabljala kot jezik. In ta odmaknjenost jezika deluje nekako primerno kakor za sakralno glasbo, ne? Da je tudi tist, kar hočemo doseči s sakralno glasbo, je malo odmaknjeno, ni iz tega sveta, je tist, kar bi si želeli, da bi ta svet postal, oziroma kam si želimo priti, ne? Torej v Božje kraljestvo. V tem smislu. Ja, pravzaprav je dobila povsem nove razsežnosti latinščina s tem, ko je šla iz vsakdanje rabe. Ja, in dobi neko drugo perspektivo, ne? In hkrati lahko deluje zelo, zelo moderno, hkrati pa zelo arhaično. In ta kontrast je meni zelo všeč kot skladatelju. Zelo me pritegne ta dvojnost. Ne? Se pravi, nekaj je lahko zelo, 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 zelo sodobno, ampak ima v resnici to podstat vedno v tradiciji. Razmišljam zdaj. Ker namreč se učim latinsko, zato to sprašujem, sicer sem še na začetku, ampak me Aha. zanima. In se sprašujem, zdaj še formuliram to misel, ampak latinščina ima, mislim, da neko to funkcijo, ne, da pomaga ljudem, da se prestavijo v neko drugo sfero, recimo svojega pač celotnega bitja. Ne. Zgodovinsko mogoče še bolj, posebej ljudem, naprimer, ne vem, jaz se trenutno ukvarjam s preberanjem zaenkrat še in počasi, počasi prevajanjem nekaterih tekstov Hildegard von Bingena. Njen jezik je bil nemščina vsakdani, ampak za vse, za komponiranje, za pisanje, za zapisovanje vizij in tako naprej, je pa vedno uporabila latinščino. In se zdaj sprašujem, kaj so, na primer, neke take v osnovi povsem tehnični premiki, ki jih še lahko naredimo kot glasbeni, kot skladatelji, da se uspešno prestavimo iz nečesa, kar je vsakdanje v prakso kompozicijsko, ki je seveda tudi vsakodnevna, ampak pa vsakdanja, ne, ne rabi biti nujno povezana z našim vsakdanjem življenjem ali pa z našim osebnim življenjem, privatnim življenjem. To je zdaj še malo nejasna misel, ker sproti o tem razmišljam, ampak me zanima, če imate karkoli za dodati. Zdaj v okviru sakralne glasbe je to mogoče mal lažje, bi rekel, ne? Ker se prevode hitro dobi. Zdaj, ne predstavljam si recimo v nekem drugem jeziku gregorijanskega korala. Ne? In to kar izraža gregorijanski koral, na kakšen način so te specifike, seveda, kako
operira z latinščino, zelo dejansko, zelo, zelo strukturirane, zelo imajo kupenih pravil, kako in kaj, ampak nekako res dobiva, zdaj, nisem strokovnjak, ampak nekako res dobiva z latinščino glasba, vsaj sakralna glasba, neke druge pomene. Ne? Mogoče tlele gre, če govorimo o nekih zborovskih sestavih, ne? Veliko tudi za neko samo besedo, ki jo izpostavimo in potem naredimo iz tiste besede celo teksturo, ki je vidna zgolj v partituri. Ne? Ni zgolj linijska, ampak je pač vertikalna. Ne? Jaz vedno razmišljam torej glede na tekst, če sem se ga odločil glasbiti, iste ni te možnosti, kot sem rekel, tega glasbenega pretoka. Ne? In latinščina ima ali zarad tradicije, ali zarad nekaj specifik, da je tako dosti bolj speven, pa ja, ima neke karakteristike, ki so zelo, ima veliko možnosti v glasbitve. Kaj pa potem pri instrumentalni glasbi? Torej, v slušanju vaših instrumentalnih del sem ponovno dobil občutek, da imajo svoje korenine v vokalni glasbi. Spet ne neposredno, ampak neoprijemljiv recimo občutek. Gotovo, ja, mene je gotovo vodilo tole dejstvo, da iščem v glasbi bistveno. Da grem od bistvenega pa naprej. Ja, in jasno je, da je bistveno petje. Da je človeški glas bistven aparat za glasbo. Ne? In jasno, tudi, ko se, sem mislil, ko se skladatelj recimo razvija, ne, sem iz vokalne glasbe šel, kar hkrati me je zelo zanimala tudi instrumentalna glasba, sem jasno enake postopke uporabljal. To se zelo lepo izraža, jaz sem veliko del napisal za godala. Ta dvojnost med zborom in godali je krasna. Ne? Godala so tukaj ena širina zboru, ene nove barve, nove tehnične razsežnosti, ne, večji ambitus. Ja. In v godalih ta način zelo lepo funkcionira, zdaj pa počas moj instrumentalna glasba gre vse bolj, še vedno so korenine tam, ja, ampak zdaj pa že raziskujem tudi zgolj te instrumentalne tehnike, ne, ki so, mislim, da se, ja, moramo razumeti, da smo na neki poti, tako jaz vidim skladateljski proces, da hodimo iz ene faze v drugo in se pa nekako razvijamo. Tako da, me zelo zanima recimo zdaj pisanje za recimo nek simfonični sestav, ki ni nujno, da ima zdaj take linije, ki imajo vse direktne karakteristike, torej z, bomo rekli, z govorom ali pa s petjem. Ne, ampak bolj se gre tlele za res raziskovanje neke, bom rekel, celo temeljito raziskovanje neke tele ideje, ki ni zvočna, ampak, kot sem rekel, je ta ideja o pretoku, o momentumu, o temu, da gre nekaj naprej. Ja? Sprav, če bi se nal bolj lepši izrazil, ideja o živosti. Ne, o nekih manifestacij življenja in tako naprej, v nekih vdihih in izdihih. Ne. Na ta način bi orisal mojo zaenkrat instrumentalno skladateljsko pot. Veliko pa odkrivam zdaj novih razsežnosti, ne. Ker človek mora raziskovati staro glasbo, mislim, da skladatelj, in mora vedeti, kaj se dogaja zdaj, v tem momentu. Mora razločevati. In potem, ko vidiš neke, ko reagiraš mogoče na neke zvočne rešitve, ki se dogajajo tukaj in zdaj, ja, te se spodbujajo po mojem, aha,
pa ti pokažejo neko novo pot, neko novo rešitev, neko, neke nove možnosti, ne, izpeljave tega. Tega, po mojem, tega iskanja se nikoli ne konča, po mojem. Je lahko v tej poti, v tej vztrajnosti, v teh mogoče celo v neuspehih ta filozofija. Če sem dosti dobro odgovoril. Ja, pravzaprav je to, kar ste povedali, predvsem v skladu z mojo poslušalsko izkušnjo vaših del, ne, ker sem predvsem v godalnem kvartetu, na primer, sem res slišala zborne momente, medtem ko v orkestralnih skladbah, pa kot ste rekli, je pa osnova orkestrski zvok. Tudi zame kot za poslušalca bila. Me pa zanimajo še, preden se podrobneje ustaviva pri instrumentalni skladbi, me pri zborovski zanimajo še izbire tekstov, torej poezije in odnos do teksta znotraj takšne skladbe, torej ki jemlje za besedilo neko pesem. Ja, to je pri meni dost težje, kakor pri sakralni glasbi. V resnici pri sakralni glasbi, pri nabožnih temah lahko vzamem Liber Usualis, to so zbirke gregorijanskih koralov, ali pa Ofici, ali pa in mislim, da so vse ceme tam vredne vzglasbitve. Ja, sem časa pa ni dovolj, da bi kar šli naprej. Pri posvetnih, pri pesniških zbirkah in to je pa večji problem za me, no? Ker te more najti. Mislim, da tudi sama poezija more najti. Lih pred kratkim imam eno tako izkušnjo, kjer recimo vidim en velik manko mladinske oziroma otroške poezije, ki bi imela nek potencijal glasbitve. Zdaj, jaz hočem tretirati otroke, ne kot otročje, ampak kot pametne, kot sposobne, kot, ne, in sem recimo za to priložnost dobil eno zelo odraslo filozofijo, eno zelo odraslo tole poezijo. Ne? Ampak se je poskušal dati v ta mladinski kontekst. Ne? Se pravi, vedno, ko iščem tale tekst, ne iščem direktnih zvočnih povezav, ampak te možnosti zvočne preslikave teksta. Mogoče iščem glasben tok, že ko jo prebiram, mogoče že vidim možnosti nekaj izpeljave nekih glasbenih tekstur. Zdaj, veliko sem napisal, kar nekaj del sem napisal glede na ja, kar nekaj del sem napisal na Kosovelovo poezijo. V zadnjem času sem tudi Strnišo. Zdaj, pri otroških je pa malo težje, no. In tle vidim, kakor sem rekel, tle vidim en manko. Ne. Sem pa tudi naredil recimo za en tak performance, en skupek, to je bilo za Kosovelo, to je naslov je Ajdovska deklica, za sopran in eno komorno zasedbo. Ampak tle sem jaz dobil skupke recimo enih drobcev iz Kosovelove filozofije ali pa iz celih proze in pisem, ja, in jih poskušal dati v nek tak kontekst, kjer sem tudi prav glasbeno raziskoval vse čist različne možne strukture, od, bom rekel, zelo dramatične do džeza. Ja. Tako da, v resnici je skupna ta invencija, bom rekel, ta idejo, kaj je imel pesnik in da ti vidiš to invencijo, ki je, mogoče to je, da je začutiš to invencijo, ki je pesnik dobil. Mogoče je to možno. Ja. Ja, pomembno se mi zdi ustaviti pri kompoziciji za otroke, ki ste jo omenili,
In na temu, kar ste rekli o manku poezije za otroke, ker sama se, na primer, spomnim iz svojih izkušenj kot otrok, ko sem prejmela neke vsebine namenjene otrokom, pa tukaj je treba mogoče povedati, da je bo teh vseeno že za mojo generacijo, recimo, še občutno manj, kot jih imajo zdaj otroci na voljo. Vsaj za me, na primer, jaz sem večino glasbe, recimo, ki sem jo poslušala, je bila glasba namenjena neodraslim poslušalcem, torej rasla sem z zborom od svoje babice, pa z orkestrom od očeta in tako naprej. Razmeroma malo je bilo, recimo, nekih koncertov, na kateri bi šla, ki bi bili otroški koncerti, ampak se spomnim razlike v občutku, ko sem pojela neke vsebine, za katere, ki so bile narejene na meni dostopen način in zabaven način in recimo z nekimi a ne, specifikami, ki so otrokom a ne, zanimivejše in tako naprej. In med vsebinami, od katerih sem dobila občutek, da me podcenjujejo kot poslušalca. Torej, da podcenjujejo moje zmožnosti. No, spomnim se, da sem se tega običajno zavedala na nek način in ni pravzaprav to, nisem imela občutka, da ki dobivam od tega. Tudi ne v smislu zabave ali pa neke momentarne. Vedno mi je šlo to na živce, no, kot otroku mi je šlo to na živce, če sem dobila občutek. Ja, to je res zanimivo. To je res zanimivo. Jaz sicer opažam pri svojih otrocih, lahko, da so majhni otroci, ne? Ampak oni so sposobni na svoj način, svojimi ušesi poslušati dost poslušalsko zahtevne stvari. Ne? In mislim, da tlele, jaz sem tudi pedagog, ne? Jaz se preživljam svoj kruh kot skladatelj, ampak predvsem tudi kot pedagog in vidim tudi, kakšna je situacija recimo pri otrocih tukaj v sodobnem času in mislim, da se res te otroke malo podcenjuje, ne, v smislu njihovih zmožnosti za odkrivanje nekih bolj globokih ali pa bolj kompleksnih ali pa bolj se ne rabi biti vse otroško, ne, v tem smislu označbe, ampak vseh hočemo pripraviti na zrele, odrasle, mogoče bodoče poslušalce. To je vodilo recimo neke otroške, jaz bi si poreči, otroške umetnosti, ne, da jih mi pripravljamo prostor za naslednje generacije. Ja? Brez tega mislim, da bi moglo biti to glavno politično vodilo. Ne? Tako. Kaj je potem za vas pomembno, ko komponirate neko delo za otroški zbor? Kako ta proces poteka, mogoče tudi v primerjavi s komponiranjem za odrasel zbor ali pa za instrumentalni sestav? Zdaj, res je, moram priznati, da je malo krat se zgodi, da bi za otroški zbor pa za otroke pisal iz lastne invencije. Ampak je vedno tlele v ozadju naročilo, ker je potreba potem. Ampak samo bistvo, kot sem rekel prej, pa se ne razlikuje od tega, da bi zdaj pisal večje simfonično delo. Oziroma na isti način ga pristopam do tega. Zdaj, kaj želim od otrok? Želim in nočem jim vzeti te njihove radovednosti, nočem jim vzeti te igrivosti, dajo nek svoj aspekt, ampak hkrati hočem, da se razvijajo. Ne, da razvijajo svoje tehnične in, bomo rekli, intelektualne sposobnosti, da je nek red. Ne. Zdaj, ko komponiram torej za otroke, sem takole, ne, na dveh. Sprav, koliko bojo še sposobni, koliko bo pa tehnično preveč za njih. Ne? In kje jim bom vzel s tem tisto radovednost, vedrino, ki je nujna, ne, to ljubezen do petja. Tako da jemljem mladinsko in otroško kompozicijo
eno veliko odgovornostjo, tudi teme, ki jih recimo, ki jih zbiramo, neko poezijo ali pa nek tekst, ki se izbira za, pa tudi celo na inštrumentalno glasbo. Ne? Napisal sem še tudi nekaj inštrumentalnih del, ki so namenjena mladini in otrokom. Ampak treba je vedeti, da so to pač bogati. Bogati, otroci so bogati in dajo nekaj. Treba mi je vzbuditi to ljubezen do petja, do glasbe, da bojo pol mogoče one dajali naprej to svojim otrokom. Tako. Sprav, kar vidim jaz kot to veliko odgovornost, kot skladatelj, da se piše za mladinske in otroške sestave, je skrb za naslednje generacije, ampak tudi za tiste generacije, da delamo za svoje pra vnuke, ki jih nikoli ne bomo spoznali, videli. Delamo odstat za njih. Tako, mislim, da to je zelo pomembno. Ne sem malo zakompliciral, ampak. Kaj pa zbirke, neke sistematične zbirke sklad, namenjene otrokom? Torej, takšne prakse poznamo iz preteklosti, a ne? Pogosto je, na primer, učitelj nekega instrumenta napisal zbirko skladb, po kateri so potem delali njegovi učenci. Ali pa je, recimo, ena zelo, zelo pogosta praksa je, da je, to so imele šole, ki so delovali kot internati nekega profesorja za glasbo. Ali to so bili pogosto jezuitski kolegi, na primer, ki je potem napisal zbirko skladb za potrebe te šole, torej za te specifične učence, ki so jih potem sistematično prepevali, da so osvojili določene veščine ali pa da so se pripravili za določene vloge, ki jih bodo potem v prihodnosti opravljali. Zdaj pa to pravzaprav ni več tako pogosto, vsaj jaz ne zasledim tega pogosto, da bi nek učitelj sam bil avtor, a ne sklad, s katerimi sklad napisanih v pedagoški namen, s katerimi bi potem, a ne, na katerih bi potem osnoval svoje pedagoško delo z neko specifično skupino učencev. Kakšen je vaš pogled na to? Gotovo. Tlele se prišla na področje nekaj dobrega učitelja, mogoče, ne, pa na neko to pedagoško vnemo. Ne. Žal je tako, ne, da se s nekim tem izobraževalnim sistemom tudi ta vnema, tudi ne samo vnema učencev, malo spanalizira, ampak tudi se rutinizira. Pač ta, rekli smo, pedagoški eros, ne, ampak jaz bi rekel, ta vnema, ki ga imamo. Ne. Tako da, veliko skladatelj še Bach, mislim, da ne, so pisali, je bilo neka praksa normalna, da se je pisalo ad hoc skladbe za razred. In jaz sem še kar nekajkrat probal narediti veliko takih, mogoče najprej z čisto majhnimi sem poskušal take improvizacije, ne, in te improvizacije vse bolj usmerjati. In ja, če bom nadaljeval na tej pedagoški poti, sem že razmišljal resno o, se pravi, vzpostavitvi najprej nekega sistema in pol jasno distribuciji tega sistema, se pravi, širitvi, da tudi ponudi tudi drugim te rešitve. Ne. Se pravi, mogoče kot spodbuda tudi tistim, ki so v šolah, ne, imamo pedagoško avtonomijo, ja, in če imamo zdaj neko jasno odgovornost do otrok, da jo čutimo, je treba raziskovati pedagoške možnosti. Ni dovolj, da pač samo opravljamo svoje delo, ne, ampak to delo mora biti dobro. Mora biti mišljeno za skupno dobro, karitas, subsidijalnost in tako naprej. Ne. Tako da ja. Ne smemo se ukalupiti v te
te sisteme, ki znajo biti naporni. No, se predstavljam, da zaradi tega je manj teh rešitev, ker imamo zelo rutinsko ta. Nimamo več te svobode in vneme, ker se nekako v sistemsko izuzame. Ne? Pa se to mogoče na veliko različnih področjih. Ampak hočem reči, da tega to ne bo plačano jutri, ampak bojo sadovi tega dela, pri katerem ste vi govorili, vidni mogoče čez generacije, hoče čez dve generacije. Ne, mislim, da je tlele treba zasaditi tako semena res za nadaljne rodove. In da, če je to vodilo pol, ne, tudi nekaj več energije v tej smeri, se ne zdi neučinkovita rešitev. Imate kakšno vprašanje, ki vas vodijo v kompozicijski praksi, torej dolgoročno vprašanja, ki nimajo nujno enoznačnega odgovora, ampak si jih lahko znova in znova zastavljate. Kaj je glasba? Kaj sploh počnemo? Ja, vedno se vprašam, kaj. Nočem se ujeti, sicer vidim v enem redu te rutine, sistema, ne, tega ustrajanja, v tem je to je nuja. Ja, ampak tem, ko se sprašujemo o tem, kaj sploh počnemo kot skladatelji, ja, kaj šta je naša vloga v družbi ali pa nasploh, so to vprašanja, ki se nasploh razvijamo. Sprav, moj, ko sem rekel prej, ta skladateljski razvoj, ki se dogaja, ki se razvija, sem ugotovil, da sem v resnici na poti. Ne? To je pol tisto ključno, kar se vedno znova sprašujem. Odgovor, ki bi na katerega ne morem dobiti še odgovora. Kaj sploh je glasba? Bolj, kakor greš, mislim, da v to obrezno več znaš o tem povedati, več imaš izkušenj, ampak direktnega odgovora na to nekako nikoli ne bomo dobili. In recimo, na to vprašanje si vedno, tako zelo preprosto vprašanje si jaz poskušam vedno zadati. Zdaj, rad bi imel kristalno jasne ideje. Ne? In za kristalno jasne ideje, najprej, kaj sploh to so, ne? Kaj pomeni, da je ideja izredno jasna in kaj je potrebno do tja. Zdaj, vprašanja, ki se jih vedno zastavljam, pa tudi, koliko moramo biti mi, kako moramo poznati neko družbo zdaj, kako moramo opazovati, pa ne iz glasbenega, nekaj tega glasbenega sveta, ampak nasploh. Ne. Kakšne so zdaj specifike te družbe, v kateri smo, in predvsem, kam hočemo priti. Sprav, glasba je nekaj, kar bom jaz neko duhovno idejo materializiral, zato, da bo nekaj pa drugač. Da se bo nekaj pa spremenilo. Tako da, jaz sem malo, niso bila samo vprašanja, sem malo razvil to idejo, ampak v resnici vidim zaenkrat glasbo, kot sem rekel, neko živost, ki ima mogoče možnost spreobračanja. Zdaj, spreobračanje kam? Kam hočemo priti? Kot, ne, a smo dosti skupni, da hočemo priti vsi, da hočemo vsi nekaj lepšega, boljšega, pravičnejšega, več človeškosti. Ne? In veliko se pa s takimi vprašanjami, bolj filozofskimi, ubadam. Sprav, zelo preprosto kot oče, v kakšnem svetu se želim, da bi živeli otroci. Ja, in a je to možno tudi
dobiti z glasbo? A je to možno dobiti z vprašanji, ki nam jih zastavlja glasba? A je to možno dobiti z nekim socialnim krogom, v katerem je, sprav glasba je nek medij, ne, ki sproža neka taka vprašanja o obstoju in mislim, da so nujna. Ja. Prav moje vprašanja so tako eksistencialne narave, ki jih poskušam vedno, da ne bom dobil odgovora, ampak dobiti neke osvetlitve iz različnih zornih kotov. Pa kdaj ob poslušanju del drugih skladateljev razmišljate o tem, kaj so pa njihova ta neka dolgoročna vprašanja ali pa kaj so njihova vodila načela? Torej, ja. Saj si predstavljam, no, res pogosto ob poslušanju, da neko to vrstno vprašanje, torej neko vprašanje, ki si ga lahko človek zastavi neomejeno krat in se obenem zaveda, da enoznačnega in ne, v vseh kontekstih veljavnega odgovora ne bo verjetno nikoli imel. Torej, pogosto dobimo občutek, da so taka vprašanja skoraj nujna za skladatelja, še posebej za skladatelja, ki res se konsistentno in dolgoročno s tem ukvarja in ki tudi doseže določene nivoje uspeha. Torej, ja, se sprašujete o poslušanju o tem. Ker hkrati pa to niso vprašanja, ki bi jih običajno javno delili. Ja, bolj se sprašujem o tem v resnici, ko študiram recimo neka sodobna dela, a pa tudi dela iz preteklosti, bolj kot kar, da bi šel analizirati zdaj kompozicijske tehnike. In to me res zanima, tole vodilo. Ne? Kaj je gnalo, da je ta ideja prišla mogoče v taki čistosti ven. Ja? Pa, se pravi, treba je si je pol pri temu študiju nekih takih del zastaviti najprej jasno. Tehničen pogled brez, treba iti po korakih. Ne? Najprej mislim, da je treba ta tehničen vidik pogledati, analizirati vse glasbene značilnosti, ampak pol, ko imaš to recimo pokrito, vidiš, se sprašuješ o tem, aha, na tak način je on videl to in to rešitev. Pol je zanimiv recimo mogoče kakšne skladatelje, recimo, ali pa kakšna dela malo idealiziraš, ki so recimo toliko kristalno jasne. Jaz mislim, da so vsa dobra dela, dobro delo mora biti, ideja mora biti kristalno jasna. To je, mislim, da je nujno. Da je čim bolj prišel do bistvenega, kar je hotel povedati. No, kar sem hotel povedati je to, da ko študiram skladatelje, se vedno sprašujem pol, kaj je bilo njihovo vodilo. In ti da tudi recimo raziskovanje njihovega življenja, pa vidiš, da ko greš, to je najbolj zanimivo, ne, vidiš nekaj postopek, da sem rekel, vidiš neke postopke, ki so vrhunski, vidiš nek krasen rezultat, ampak pa, ko pa greš brat, recimo življenjepis, vidiš, da jim ni bilo tako enostavno, da so imeli veliko enih življenjskih ovir, veliko ene vztrajnosti so prikazali, ne, imeli so mogoče še več težav, kot jih imamo mi, veliko enih kritik, veliko socialnih, mogoče finančnih težav, ne. Je pa zanimivo videti, da v resnici dobra dela nastanejo, da dela, ki so neki mejniki v zgodovini, niso nastali iz nekih genijev v mehurčku, ampak navadnih delavcev, ljudi, ki so imeli enake probleme kot mi, a pa še večje. Ne. In v tem je, ne, po mojem, ta, kako ustrajati v teh temah, kako ustrajati v tem, s tem, da se je treba zavedati izzivov, se treba soočati vsemi različnimi ovirami, ki so na poti. Ne? V tem smislu vidim odgovor na vaše vprašanje. Zdaj morda prideva do razlike
med formalnim in neformalnim, oziroma v praksi, to verjetno javnim in privatnim študijem kompozicije. Ne, ker naprimer ob preučevanju nekega historičnega dela je znotraj javnega študija prostor za vprašanje, kako je to delo narejeno, in to lahko tam zelo dobro izvemo. Ne. Torej, v velike podrobnosti se da razumeti sistem, ki je uporabljen, ali pa metodologijo, ki je uporabljena, principe, postopke, teorijo zadaj. A ne, tudi mogoče je pogosto vedeti, kaj so bili skladatelji veri in tako naprej. To so neke tvoje vprašanja, ki ga lahko akomodira javni del študija. Medtem ko je vprašanje, zakaj je to ta oseba skomponirala, a ne, kako je to uspelo, kakšne, ja, zakaj in kje je izvor tega. Tukaj pa vse, po mojem mnenju, je pa to vprašanje za privatni študij. Tega, to ni namen javnega študija, ni, da bo zate odgovarjal na ta vprašanja, ne, in tudi ne more tega pravzaprav v način, kako je strukturiran, ne more tega zares umestiti. In pač tudi nima te odgovornosti, oziroma ni to njegovi domeni. Zato me zanima, prvič, kako vi na to gledate, in drugič, kakšne so za vas, torej kaj so za vas tiste veščine, pa tiste vprašanja, ki si jih zastavljate v svojem lastnem študiju, ne, v svojem lastnem vodenem, recimo, razvoju. Ja. Zdaj, nek formalni študij, ali pa pogovori z zrelejšimi, izkušenejšimi skladatelji, ne, nudijo, mogoče ja, ne, gledimo, kako je šolski sistem narejen, vedno je poudarek na temu tehničnemu, na kompozicijskih tehnikah, na načinih, sistemih, v kar ste omenila, ampak tudi se se pogovarjala o profesorju, a ne, vedno je človek, ki to preda, se mi zdi. In glasba, kot nekaj, kar je namenjeno človeku, za človeka, ne, ki ni njen edini namen mogoče raziskovanje nekih zvokov, ampak odkrivava zdaj v tem pogovoru, da je teh razsežnosti še dost več. Tudi način, kako nek tehničen vidik, način, kako poveš, ja, lahko odkriva nekih na neverbalnem nivoju mogoče, ne, neke dodatne, recimo odnos nekoga do tega, ja, recimo, da imam jaz rad to, kar počnem, da imam, tudi če je težak tale kompozicijski proces, da imam rad to, kar počnem, sprav s tem, s tem izražam nekaj, zgolj nekaj več, kot posredovanje informacij. Da. In mislim, da je tlele, če bi jaz si tu potrdil, da z umetnostjo nekako manifestiramo vse to živo, ne, bi si upal reči, da tlele je, da vsi teli odnosi nas bogatijo, pogovori nas bogatijo. Ne. In nikoli ni tako suhoparno, da bi zdaj, ja, mogoče je suhoparno, če sam pristopaš do študija, recimo, nekih tehničnih stvari, ali pa da se moraš pač naučiti neke tehnične vrline. Ja, ampak kakor imaš stik z ljudmi, pa se vedno izkaže, da je vedno neko vodilo odzad. Zdaj, če nadaljujem to misel, da je glasba nek manifest živega, ne, pa neko slavljenje živega, mogoče celo, ne vem, si upam trditi, da je težko pa biti ustvarjalec tega, ne, v sterilnem ali v izoliranem mehurčku. Ampak
nekako moraš se podati v življenjske odločitve, živeti v polnosti, recimo, in pol boš lahko imel vir, iz katerega boš črpal ta življenjsko energijo za potem v glasbo. Sprav, vsi ti tehnične metode, pa kompozicijska sredstva so samo sredstvo do nekega cilja. In ta cilj je, lahko smo govorili, filozofski, teološki, neke socialne narave. Ne? In ves ta skupek, ne, vsega tega je pol verjetno tvoja invencija. Ne? To znanje in izkušnje, ki se nabira pa na eni točki, pač, ki se mudi, ne, ker brez nekih časovnih okvirjev tudi, mislim, da ne bi napredovali, ne, ampak takrat je dobro reči, ok, zdaj pa dam to stran vse in probam narediti z neko lastno invencijo, mogoče neobremenjen z vsakim vprašanjem. Ta glasbeni pretok. Ne. In zdi se mi, da je kompozicija toliko težja prav zaradi te, kar sem omenil že prej, tega vztrajanja na poti, ampak predvsem, ker potrebuješ to kilometrino. Potrebuješ izkušnje in vsaka nova izkušnja, vsak stik s tem procesom, ki je hkrati zelo naporen, ne, ampak samo na ta način, mislim, da ni bližnjic tukaj, no? Samo na ta način lahko prideš do kristalnih idej, do jasno tega, kaj želiš in brez tega, da naletiš na oviro, na neko tehnično oviro, potem jasno nimaš nobene želje, pa nobene potrebe iskati rešitev za tisto tehnično oviro. Mislim, da teh tehničnih ovir je pol v teh izkušnjah vse več in vse več imaš pa tudi recimo načinov, kako se izogniti določenim pastem. Ne? Tako da, če sem odgovoril na to vprašanje, dajmo reči, ne, da jaz kar združujem formalen in neformalen študij, da je to mora biti nekaj celostnega. Ne? Sprav, treba je malo živeti za to. No? Tako, to je edini ključ, po mojem, do učinkovitih rešitev. Omenili ste kompozicijski proces tekom odgovora in sem se spomnila, da pravzaprav še nisem povprašala o tem. Torej, govorila sva že o tej tehniki, ki jo razvijate, govorila sva o posameznih delčkih, ampak nisem vas pa še vprašala po nekem povzetku vašega kompozicijskega procesa od začetka, ne, do končne izvedbe skladbe. Če je sploh poenoten, mogoče je za vsako skladbo drugačen. Mislim, sigurno je za vsako skladbo na nekem nivoju drugačen, ampak mogoče imate neke korake, na primer, ki jih vsakič pravite. Jasno je to, da je za vsako skladbo drug svet, drugam se poglobiš, ne? Ampak zdaj jaz sem po naravi tak, da bi ena stvar delo veliko časa, da bi pustil, da se nekje odzad stvari samo razvijajo, ne? Ampak treba se premagovati in sem v tej taki življenjski situaciji, da sem časovno omejen, da moram poiskati bolj učinkovite in hitrejše načine za odločanja. Ne, in se prav, zdaj, moj proces je sestavljen iz dveh delov. Najprej je vedno konceptualni, ne, kjer, kot sem že večkrat omenil, se ukvarjam s to silo, ki žene. Ne, s tem momentumom, s tem pretokom glasbenim, s tem, ne, preko kar se ukvarjam z katerimi zvočnimi rešitvami, vedno bolj zanima to, kar je med zvoki, prav, to vodilo. Ne. En intervju sem poslušal, mislim, da z Britnom, no, ampak me je zelo fascinirala ta njegova ideja,
ki je rekel, da ne zapisuje ničesar, dokler nima v glavi, pa v predstavi vse jasno izčiščeno, kaj bi rad. Ne? Se pravi, da je proces zapisa zgolj zapis že dodelanih. Ne? Kapol, tako da, ja. Zdaj na tem konceptualni točki je, kdaj je dober tak intuitiven pristop, ne, da se pač koncept in zvok razvijata skupaj, ne, skupaj z zvočnimi rešitvami, ne, in se luščita, razčiščujeta, ne. Spet drugič, ne, je ta, želim si priti do te, nisem prišel še do tja, mislim, da tukaj možeš imeti kar neki prakse in veščin, da prideš na ta britnov nivo, kjer lahko neko kompleksno skladbo do potankosti razdelaš v glavi, ampak gledamo se to vzeti kot za ideal samo, ali pa za, ne, kam bi lahko, kaj je cilj, ne. Tako da, ja, spet poskušam jih pol tele koncepte zapisovati, neke osnutke. Najprej se ukvarjam, mislim, da z obliko. Ja? In potem samo z nekimi zvočnimi momenti in potem je jasna stvar, stvar razvijanja ideje. Ne? Zdaj, mislim, da se je treba zavedati, da mislim, da je zrelo razmišljanje tako, da končni rezultat, tisti, ki bo pol na papirju, ali pa bo izveden, ne bo točno tisti, ki je bil na konceptualni ravni. Ne? Ampak bo pač mogoče to vodilo, da boš z naslednjo skladbo pa bolj uspel se približati temu. Recimo, ne? Mislim, da je tlele spet bolj ta vztrajnost, ta konsistentna pot, ne, ki jo iščemo. Zdaj, kar se zadeva pa tega, bom rekel, praktičnega dela, ne, bi si želel, da bi bil toliko močen jaz, ne, in prevečkrat nisem, prevečkrat se vračam nazaj, želel bi si, da je pol, ali je to na računalniku, ne, izključno gradbišče, ne, da je izključno jasno delo in vem, kaj moram narediti. Ne, zprav, en citat je iz svetega pisma, iz Evangelija po Luku. Kdor se sprime za plug in se obrača nazaj, ni vreden Božjega kraljestva, nekaj tazga. Ne? Ampak, kadar si enkrat se odločil, ne, moš to pol speljati. Ne, mislim, da je tlele, recimo, mlajšim komponistom, recimo, jaz svetoval, ne, ko imaš razdelano, kaj hočeš, na točki, kjer si pol v zapisu, ampak, si ni čas za spreminjati koncept, ampak je treba stvar narediti. Ne. Mislim, da so pol, ja, da je eno zelo tako garaško delo je, no, ki je potrebno veliko malih odločitev in velike ene vere, da bo uspelo. No? Ker mislim, da večkrat pride do dvoma, ali bo to zdaj, ali bo, ne, to pa zdaj ni dobra rešitev. Mislim in prišel sem do nekate ugotovitve, da je treba čim jasneje in čim hitreje pa tisto, kar si v konceptu se odločil, da bo koncept, da bo realizacija tvoje skladbe, da bo zapis čim bolj brez ovir. Na ta način. Zdaj, o tistem želim si narediti še več enih jasnih sistemov, jasnih metodologij. To me ni zanimalo, moram reči, ko sem bil še študent, pa zdaj vidim, zdaj pa vidim tlele ene velike
da je to v resnici, da so ena velika pomagala, kako hkrati prešparati na času. In hkrati, s tem, ker sem prešparal na času, sem imel, mogoče sem bolj v polnosti razvil ali pa jo zapisal, pa jo bolj jasno zapisal tisto prvotno idejo. Tako. No, in mislim, da je to tudi lepo mesto za zaključek enega današnjega pogovora s tem namenom. Ja, hvala za povabilo. Ja, hvala lepa za vaš čas in do prihodnjič.